Slovenski, več enako vprašanje. No, jaz ne bi rekel, da se tukaj ljudstvo temu ne zaveda tega. Ne bi bila zdaj že en leta več popularnosti vlade 17% ali pa tam pol četrta, 20, to je izjasno, če bi jaz, pa mi je bil vstopil. Tako že tam. Ampak očitno se naš folk ne zna organizirati, ali na javno stranco narediti, ali dobiti poštene ljudi, ki bodo to urediti. Jaz sem vesel, da ste vi priznali, da se ljudemost smo mi naredili v dveh letih 2,4% suficit v proračunu, ker ta ekipa, ki smo jaz vodil kot glavni ekonomist, je bila za to, da se naredi v proračunu presežek. In zdaj se pa dela skozi, ker je rast bila negativna, minus 8%, nemška rast, ki smo najbolj navezali 60%, je 3-4% in je naša, nemška je zdaj veliko boljša, naša je nižja. Jasno, da pa če deficit veča iz 2% na 6% na 8%, se možeš nek zadolžiti, da to plačaš. Potem plačuješ socialne transferje, subvencije v podjetja, ki grejo v prijateljske roke. Socialne transferje v mestu, ko povem, da Milan Vodopljivc, to je zelo ugleden, izredno publiciran labor economist, to je ekonomist za delo, je specializiran, je rekel, jaz sem zdaj naredil študije in na Estoniji, na Poljskem, in na Ameriki, posod, če daš ti subvencije za nezaposlenost za 8 mesecev, v 7 mesecih se bo najdel službo, če gdaj za 6, v 5 mesecih, če za 12, včasno mi za 18 mesecev ne. Veste, zakaj je v Španiji, je skozi okoli 20% nezaposlenost. To sem jaz rekel enemu Špancu, ki je za Svetovni bank pozvali nezaposlenost, ste vi malo zazorili, 21% nezaposlenost. Pa prav govori, sočetnica dobi 90% plače. Pa pa doma na vrtu puša, ali pa otroke pas, zakaj pa ona šla v službo 90%. Vi treba vstati zjutraj, ali ne, se kavi se skupaš, pa otroke pa da se vseda. Ampak še ena stvar bi rad, kar se medijev tiče. Ker sem jaz bil leta 76, sem prišel na Harvard in je bil prvo let, ki imajo commencement. Ne, ker sem jaz magisterij končal je commencement, ki pa povabila enega najbolj slavnega Nobelovca, da bo keynote speaker, slavnostni govornik, je prišel Solženicin, ne, da bi bil predsednik Harvarda, pa vsi v tistih šovnih Harvard. In zdaj sem mislil, kako bo Solženicin, ki je pomagal rušiti Sovjetsko zvezo, ne, pohvalil, kako v Vermontu dobro živi, pa prav. Veste ga, jaz sem v Rusu, v Sovjetski zvezi bil. Tist, ki je bil kontroliran, je bil v governance, se odnaril, če so te sovražili, nisi te ni bilo v tisku, enostavno šestino, ne. Prav, tukaj je pa še slab, tukaj pa privatniki diktirajo, kaj se piše, recimo New York Times, Los Angeles, to so, jaz ne bom rekel, kjer je, eni so židovski, velike židovske, tiska velike je protestantskega, ampak ta tisk je kontroliran od Mrdoka in on naroči, kaj bo dopisal, kaj ne, prav to je še slabš. In potem oni niso vela, ga dol spravil, ali bi te ploska, in to je bilo taka, in potem so ga šimpal po sekcali, in to je bilo, če grete nazaj na Google, to je bilo nekaj leta. In rekel, to je še slabš, kaj prej. Pa meni se še en problem, da je to postaja parazitska družba. Jaz sem ministru za zdravje povedal, a veste, da Dunaj, Blazanč oddaja, da farmacevtske proizvode, potem sanitetni materijal, veste kaj bi trebate, penicilini vrate, igle, vse to se nabavlja na kliničnem centru centralistično, to so uradniki, javni sektor, ki to plačujo. Pa nas more Colarič preko jutra prodati svoje zdravila, aspirine pa tablete kliničnemu centru in veste koliko se mu ni zračunal? 50%, to je standardna marža v Sloveniji. Si kiše gradijo, Mercedes je vozijo in sem rekel ministru, to zriti to. To je stroke of pen, veste kaj je stroke of pen sedaj? Da za podpisom papirja lahko to ukinjaš in naj se postavi inštitucija, ki ne more biti neodvisna, ampak kontrolirana od ministrstva, da v to nabavo, s tem, da so oni imajo navadno plačo, tako kot vsak uradnik na ministrstvu ali pa nekje druge. In tega noče odpraviti. Tako kot pa nas recimo, mi smo takrat, ko smo pristopali v Evropi, so bile prepovedane, ko smo bili že v pristopni fazi, teli duty free shopping, recimo na Lubelu, na meri. In ker je ta tajkunček mali hotel zaslužiti en let z maršo, smo mi kršili
evropska zakonodaja se nam žuga, so rekla, a vas ni sram, da nimate pravno reda in noben se ga ni, dokaj se ni obogatil, pokaj smo res nočili, jo je zaprl, prej pa ne. Pa nis neš mogo narediti. In prvno se v politike očitno tega ne upajo narediti. So pa države, kot so Švica, kot so Danska, ki imajo težen proračun, to ni res, da vse države se zadolžujejo nedogled. Je pa v Ameriki, se pa gospodinstva tako zadolžujejo, da se ven zmeša, da živijo na kartice, kjer se plačuje po 80% obrestna mera in Amerikanci se zdaj silijo Kitajsko, da ne domačo porabo poveča. Kitajci imajo 3000 milijard rezerv v dolarjih, zato mi radi zdaj tudi v evrih, da je na bojotalci Amerike, ampak kaj so Kitajci naredili, oni imajo modrece, ki furajo ekonomijo, ampak sama tržna ekonomija je pa izredna konkurenčnost. Ne? To je ta Nobelov štiklic prav. V bistvu njihova ekonomija funkcionira na tem, da imajo doma izredno konkurenčnost, ampak špare, oni se danes noče zadržiti. In imajo prav, ne? Ampak to, kar pa nas ni res, da pa nas so čisto sabatični, pa da ne ve, zakaj pa popularnosti vlade tako slabo. Ampak zdaj grabo se pa najde tukaj poštene politike, kao rekli, tukaj se ne sme krst. Jaz vem, v Svetovnem kongresu tudi za 5 evrov ne bo beno krati, ampak to vejo, Boris bo komisil, da bo vsekl. Jaz imam upravni odbor, pa en hotel, da zdaj bo pa on se na upravni odbor si zaračunil dnevnice, pa kilometrino, pa tako naprej sem rekel, če nisi to pogledal, pa da imaš to prihranko, pa to naredil, da boš za to delo, za civilno družbo, potem te naravi več. In sem ben več tega ne upa reči. Isto na Svetovni banki, moje tajnice ali pa sodelovci so rekli, ja, jaz bi pa zdaj šel na misijo Svetovne banke v Tokijo, pa bi se vmes še v Londonu ustavila na račun banke, ampak se rekel to, ti moraš čez vuno stranje, to bo tavžen dolarjev več, ja pa ti lahko podpišeš un direktor, pa je se rekel, sam še enkrat mi to vprašam, te odpustim jutro. Ampak če na vrh veš, da je un pošten, se ne bo ben upal nič narediti, ker je pa tam nič na vrh, holo. Veste kaj, predsednik vlade izgleda, da je skromen, da ima čist skromen avto, ampak v njegovem kabinetu je korupcija in ker mogoče pa mislijo, da se me bo ščitil, ne? Šef kabineta, ga ujamejo za rdečem rokam, ja, lepo vas prosim, kako bo pol red, če na vrh ni red. Hvala lepa. Gospod Bategel, še za vas enako vprašanje. Ja, mene je zelo ostala v spominu od Bernarda misel, zakaj noben ekonomist še ni napisal ene študije, kako je to zadolževanje potekalo. Tam jaz se ga spomnim od leta 1998. To je res zanimivo, zakaj. Ekonomist te študije ne more napisati. To je lahko napiše samo nekdo, ki je v temu in te stvari vidi od blizu. Jaz sem obozabil obdobje okrog leta 2000-2001, ki je bila na pohodu nova ekonomija. Takrat so nas preprečevali in dokazovali te isti ekonomisti, kakšno more biti razmere med lastnim kapitalom in tujimi viri. Takrat je ta teorija v ekonomskem smislu zdržala, da je idealno razmerje 70-30 v korist tujih virov. Samo 30% je bilo potrebni, zato da ti popolnoma normalno funkcioniraš, zato ker so ti parametri vsi ugrajeni v prihodnost. Mrsi, kdo je imel takrat možnost, da se odločil, tako kot razsvetljenstvo uči sapere avde, pač misli svojo glavo, razmišlja svojo glavo in dela svojo glavo. To izkušnjo sem jaz takrat pač plačal na ta način, da pač v novo ekonomijo nisem šel. Ker sem delo še zmeren ceno kot ekonomsko kategorijo, ki ima vendar je tudi postavljene svoje meje, dokaj lahko ti delaš. To se je do leta 2007 izrazito stopnjevalo. Lahko vam povem nešteto primerov, ko sem šel na banko, ko so me banke spodbujale, da se zadolžim čez vse mere, ko so mi banke ponujale vzorce, na kakšen način naj to počnem, in ko so mi banke zračunale, kako bom to vračal. To niso bili investicijski plani tisti, ki so kredite najemali, ampak so bili to projekti bank,
To je bila popolnoma nora družba, ko si moral vse čisto vse pokupati, zato da so oni svoje interese in svoje plane spodjevali. To ni bilo tok tega, veste, da bi rekel, da te ljudje, zdaj jih imenujemo tajkuni. Ne moram reči, da teh ljudi ne poznam, poznam jih, z njimi sem se pogovarjal. Oni niso intelektualno podhranjeni, so pa eno veliko napako naredili. Oni predvsem niso predvidevali, da jutri je lahko tudi drugačen dan. Ker čisto vse projekcije, kater ne dela projekcijo na linearni rasti, kater se v danem trenutku vpraša, da je situacija lahko popolnoma drugačna. Kdo si je upal reči, pred tremi leti v tej dvorani lahko propade tudi država. Ja se še podjetje ni moglo propadati, ker je bilo v interesu drugega. Kdo ni slišal za rek, ko imam tako velik dolg, da ta dolg postane problemom drugim, potem to ni več moj problem. To smo vsi slišali. To je bilo nekje globoko v zavesti teh ljudi tudi zapisano. To ni moj problem, ta problem bodo reševali drugi. Dokler niso te drugi bili še v večjih težavah, kot oni sami. In ta izkušnja, kako je ta ekonomski tok zadolževanja rastel, ni rastel na osnovi, ker zadolževanje nastane zato, da boš ti ustvaril večjo dodano vrednost. To je bistvo zadolževanja. In da bo z dodano vrednostjo tudi kredit odplačeval. Čisto enostavno, tukaj ni treba biti ekonomist. Jaz sem konec končal regionalni geograf pa etnolog. In v ekonomiji je malo preveč napisanega, premalo zračunanega. Ja. In če se ti zaveda, zakaj nekaj najemaš in če verjamaš in dela zato, da boš dodano vrednost ustvaril, potem boš vsak kredit vrnil. In če s tem živiš vsak dan, ti bo to tudi uspevalo. Lahko pa posluša zgodbe, kako boš milijone zaslužil v enem letu, a pa kaj boš te milijone jedel ali kaj boš delal z njim, jaz še danes ne vem kaj. Vsi se bomo spomnili leta 2007 pa 2008, kaj jaz imam tako zapisan v svoji percepciji. Na televiziji smo morali gledati oddaje o jahtah, o plovilih, o tem, kako stanejo milijon evrov, milijon 200, da se to je skoraj že čisto vsak mogo imeti. Se, a si sploh šel lahko na morje, pa se tam enčon in tomo štiri dal na uno, pa se odperil, ker ti to paše. Ne mogo si imeti, pač eno, 8 metrov je bilo že tako, da vsak ima daljšo, kot ti, ja. In skozi bil nesrečen, ker ena je bila prekerana daljša od tisti luki. Ja. To se je spodbujalo in v te brezglavosti so ljudje nasedali. Spodbujali so jih pa drugi. In še nekaj rečeš, dej strezni se, dej pogled okrog sebe, potrebuješ to. In zato pravimo danes, imamo vsega dovolj, ampak to lahko jaz postavim v narekovaj, česa dovolj, a tega načina razmišljanja ali materialni problem. Hvala lepa. Zdaj bi malo nadaljeval, oziroma dve kratke. Ena misel gospoda Leskoviča, v zvezi s civilno družbo, seveda je večji problem na Slovenskem je to, da je pogoj, v katerem se razmišlja, da mora delovati civilna družba, pravzaprav ta, da dobi civilna družba od države dotacije. Skratka, oziroma edini smiselni princip civilne družbe je civilna družba, kjer se lahko ljudje organizirajo in sami omogočajo svoje materialno delovanje. Glede tele zgodovine zgodbe gospoda Patagelja, se mi zdi pa pravzaprav še en lep dokaz, da je zdajšnji čas, da se ravno formalno demokracija, pa pomeni seveda v glavno medijskem smislu, pod medijem mislim se tudi politiko in delujoče ideje, pravzaprav tako močna veliko eno miselnost, kot vprašanje, če bila v 80-ih letih v partijskem času še. Namreč, veljalo je seveda to, da če greš na počitnice, moraš jeti se na nek kraj, kot so se šeli, ljudje ponatniki ne vejo, kje bi ga pokazali, za ne vidimo nekje, nekaj je, ampak sliši se dobro. Ladice morajo biti tok in tok metrov dolge. Pravzaprav to je bilo skoraj edina zgodba možna, ki so jo vladajoče ideje kazali. Recimo, če vzamemo že nekaj, kar se kdaj uporabi izraz ekofundamentalizem, jaz rečem temu ekosofija, imamo vse možnost počitnikovanja.
Ena je ladja dolga tok in tok metrov, tak in tak mondeno je nek kraja, v katerem si bil, druga je pa pravzaprav divja. Greš na otok, kot je na primer Svetac ob Visu, kjer ni elektrike, kjer pravzaprav živiš od tega, da zjutraj nabiraš grozdje, fige, potem biješ školjke, ribe, ki kujamejo, skratka breske, ki tam rastejo, se pravi, z moke spečeš nek kruh in najdeš brin, brinove jagode, imaš občutek skoraj, da si pil džina. Ne? Skratka, zvečer se te v osmi konča dan, ker je pravzaprav tema, lahko sicer se začudek nekaj, da vidiš, kako je svetlo, koliko zvesti je, celo vidiš mlečno cesto, brez da bi koga sprašal, kje je. Ampak se pravi, te ideje, da lahko pravzaprav poskuša živeti kakšno obdobje, tudi po nekih prvinskih variantah, ali pa kakršnekoli druge ideje, ki bi govorile o času, ki ga lahko porabiš drugače kot po tej bitki, so bile več kot minorne, več kot marginalizirane in praktično ni to vstopa v medija. Ne? Oziroma, če gledamo zdaj, tudi danes, kaj je, če se kdaj vprašamo, kaj je Slovenija, ne? Rečemo bogata država, vse se lahko strinjamo s tem. Ampak ena značilnost, recimo zadnjega pol leta, so bili tele kolapsi gradbenih podjetij in to pomeni še nekaj, recimo, da je nekaj tisoč ljudi izguba službe. In kje smo mi videli ti ljudi? Gospoda, recimo, Zidarja vidimo večkrat na posnetku, tako in drugač, se mu sledi vsem njegovim akrobacijam, finančnim, zlorabam, takšnim in drugačnim. On je eden gost, veliko medijev. Kaj recimo tele njegovi fantje v tisočih, ki so ostali brez vsega, so seveda ponavljajo enkrat slikanje. Takrat, ko gre podjetje v stečaj, ponad pokažejo, so množično zbrani. Televizije nikoli ne prikažejo posnetka, kako zdaj ti ljudje živijo, kaj je njihova družina, kaj so vprašanja, s katerimi se bivajo, kaj so problemi. Skratka, mediji pravzaprav sistematično zatojujejo pravzaprav to temno plat, temni del slovenstva, slovenske realnosti, nekaj in tudi v umetnosti, literaturi pravzaprav ne spregovori. V Franciji je bruhnu naturalizem, Zola, ki je Germinalom pravzaprav šokiral ljudi, znano, ki je pokazal, na kakšen način ljudje živijo. Tudi pri nas govorika. Zdaj pravzaprav ta princip, princip medijski, ki bi bil radoveden do vseh, oziroma široko pluralističen, pravzaprav ga ni. In na nek način stališča vladajočih ideologij je velika, velika stopna enomiselnosti. Hvala lepa. Jaz lepo znam, če odgovorim na civilno družbo. Mi smo tudi civilna družba. Jaz sem zastojn, za tak predavanje sem jaz v Ameriki dogotal delo, če sem se najem na tem na Harvard. Pa ga nisem smel vzeti, ker se to na banka ne dovolila, pa sem ga dal za božični fond za študente. Ampak recimo, svetovni kongres dobi 100 tisoč dolarjev, ker organiziramo 2-3 svetovne konference zdravnikov, znanstvenikov. To moraš imeti 4 administratorje, da pošle vabila, da organizirajo natis brošure, prosilim zbornika in tako naprej. Ampak glih za to, jaz v mojem, imam pa 14 podpredsednikov in samo upravnega odbora. In oni bi hodili pa zdaj kar služec, kilometrino, pa z dnevnicam, vse rekel, če nimate. Če niste tle za to, da v tej Sloveniji pa narodu pomaga, pa da imamo sodružen Slovencev razum, znanstveniki v odnoti, izginite, da vas navidem. In tudi to je civilna družba. Mi smo vsi tle za spomni. Tudi vi, če greste nekaj predavati na banko, da je v Trst, boste dobili za to, to pa to nadal. Zdaj, problem s temi tajkuni pa nas je, jaz sem danes dal, je bilo je tak večer, pa sem rekel, da bi lahko dobil če bi obstajal tak doktorat na Harvardu, doktorat iz Lopoštine. Veš, tiste kaj škoda, jaz sem to hotel, jer da ti so zelo blikni ljudje, ampak če bi pa oni to energijo dali tako kot Solarič, ker ti moraš biti zelo brihten, da ti Pfizerju, pa Merku, pa Johnson & Johnson konkuriraš v pozitivno, da je pomagal Sloveniji, da bi povečal zaposlenost, bi mi danes bili boljši. Zakaj so vse to delali in zakaj mi pobiramo negativne primere iz ZDA? Od tega, da imate zdaj pravnike tam, recimo, ki se mi reče ambulance chaser, če ne sreča z avtomobilom, takoj za vami gre za ambulanto in advokat, praviš kaj, tukaj ti bom dal v kolbratu, pa se naredi hrbtenico, to se nadal ugotoviti, pa bi motožil za 2 milijona, ne? A ti kaj boli, no? Čak, bo motožil
tiskal, ker se imate z kamionom tako naprej. Ker sem jaz prvič prišel v Boston, je bil tam PMZ, Boštjane Matematič, pa je rekel, ta Amerika tako eksploatativna, a veš, kva oni naredijo, pa jaz nisem opomnil takrat, ne, kva se kaj se tam dogaja prav. Mehikanci pridejo salato, hrc, sadič, podirati, jo spakirati, da jo utpelejo, pol spomlad, pa jih pa nazaj pošljajo, pa jim ne dajo državljanstva, jim ne dajo dovolje za delo in pol jih vsak dan lahko odterajo in morajo pol za poplače delati. Kaj se z našim Bosanci tudi zgodili? Isto. Tukaj jih sploh naprijavijo, jih izkoriščajo v nedogled, mislim, to je sramota. Ne, ampak zakaj mi pobiramo iz Amerike, iz Zapada, te najhujše slabe stvari in zakaj mediji več ne pišejo o Zamanta, o teh inovatorjih, o Krapoviču, o Bitpistrelu, o dobrih primerih, ampak sam škandali, pa kraje, pa kako enega v lisica pelajo, pa se obalno še zgodi. Ne, zakaj ne poberajo te dobre, pa reče več tega ravno v svoje. Sam še nekaj, prej sem misel končal s tem, da imamo vsega dovolj, ker je lahko dvoznačno to, da imamo vsega dovolj. V družbi pa takole vsi pravimo, da potrebujemo neke spremembe, ne? Da nekaj se mora zgoditi, če hočemo to obrniti, ta trend nekam na vzgor, ampak pridemo vsak pri sebi tudi zelo hitro do točke, kaj je tisto, kar imamo preveč, če imamo vsega dovolj. Ta družba ni zrela v tem trenutku za odpovedovanje. Vsak kot osebnost brani svojo pozicijo. In to je največja napaka, zato ker nekega kolektivnega duha, pripadnosti družbe, ki bi nekaj spremenila, v tem trenutku nihče ne razvija. Zato so padle tudi vse reforme. Jaz ne grem v to, kdo je napisal rdeče, ali plave, ali vijoličasti, ampak v to, da reforma v tem trenutku je nujna. Postali smo neki, nekih floskol, nima lepše izraza, kot te, da se branejo interesi in pravice nekoga. To je vse lepo in prav, ampak družba mora biti tudi zrela, da loči pravico do tistega trenutka, ko se začenja za nekoga druga tudi obveznost. In pa pravimo, da vsaka pridobljena pravica ne sme biti več izgubljena. In to je problem v tej družbi. Preveč pridobljenih pravic je in ko se moramo odpovedati, rečemo, da je to naša škoda. In mogoče vam najlepše na svojem telesu povem. Ko sem imel 85 kg, sem bil zelo lep pa v krogu, ker sem imel vsega preveč. In takrat sem se odločil, da moram imeti nekaj manj. In to manj je pomembno. Manj jest, več gibat, bolj zdravo razmišljati. In to manj je bistveno manj stalo kot tisto več. Ampak nauk te zgodbe je bil, da najprej je to moralo v meni dozoreti, ker če tega ne bi, potem danes ne bi imel 75 kil, tako da dame, zdaj veste še moje kile. Ja, ta družba naša, je v tem trenutku malo pretežka, malo bi mogla shujšati, ampak to shujšanje potrebuje tudi odpovedovanje in mal bolje za to odpovedovanje. Zdaj, jaz sem sam svojemu srcu sledil in ga poslušal, da to delam prav. V družbi pa pač potrebuješ misel tako močno, da jih v tem slediš, rabeš neko karizmo in zaupanje tistih ljudi, ki nekaj govorijo. Danes pa vsi nekaj govorijo in Bernard me tako danes lepo opominja, da smo vsi ujetniki nekih medijev. Ker moramo zelo pasti, kaj rečemo, ker jutri bodo vse proti nam obrni. Ja ne, stvar je dramatična, namreč ameriške študije so pokazale, da človek na dan percipira okoli 2000 nekih reklamnih anons. Skratka, bodi si, da greš po cesti, gledaš okoli, bodi si, da poslušaš radio, karkoli počneš, bodi si, da se pelje z avtobusom, vse skozi ta velika količina tih atak je pravzaprav tako velika, da se to zaveda vse. Če bi vsak zdaj se rekel, veliko enih deset, da živiš na dan. V resnici si prepojen s tem. In je pa res nekaj, da če govorimo o odpovedovanju, to ne gre brez ideje.
Namreč ne lahko vzamemo, kakršen koli primer je že bil, recimo stari režim je uspel imeti brigadirske akcije. Če zdaj odmislimo, da je šlo pravzaprav tudi tam za goljufanje sočasno, ko se je veliko Tito delo gradove, so ljudje šajtrgani za enakost okoli vozil, ampak ker so mediji govorili o enakosti, so ljudje verjeli. Verjeli so, da je vlada, in marsikje so imeli kakšen dokaz, da bi rekel ideja enakosti in tovarištva. Zdaj, ena značilnost Slovenije je odsotnost solidarnosti. Namreč ta zgodba za privilegije je zanimiva. Jaz sem recimo začudan, kako so tolerantni, če pogledam recimo te, ki so najbolj učitni oči, recimo iz parlamenta. Parlamentarci so si umislili, da bo lažje parkirali, pa so cesto, tam, ki bo nekoč gajal klub, da na voljo za parkiranje so se prevzeli in tam je prepovedano. Tam je zdaj park, da bila avto, tam je za parlament. Zdaj, kot se je videl komedijo, da so si naročili ekohrano, ker bo pač namreč bistveno dražje iz proračuna. Skratka, mi dobimo zglede, zglede, kako si, če imaš moč, lahko misliš privilegij. In to je nekaj, kar deluje na celi črti. In imamo, kot rečeno, zdaj naprimer teden, ki se mu reče mobilnost, mislim, se ne razumem, zakaj je ta izraz, v Ljubljani, ki ne bi pomenil to, da je par ur zaprtih za avtomobilski promet, in ne bi ljudi preusmeril na javni promet, bicikle. Stvar je bila zelo enostavna. Ne? Če bi župan se vozil službo s kolesom, če bi premier se pripeljal z avtobusom, ali pa predsednik šel peš, ker je nedaleč stran, in bi mediji seveda to prezentirali, bi postali to lahko zgled. Če pa, ko mediji kažejo, recimo, politična nomenklatura, ko rad kažejo, kako so kakšne limuzine stopni za doputne vrata. Skratka, imaš takoj pri sebi, kaj je ideal uspeha, je to biti v veliki limuzini. In v tem smislu je seveda to velika vloga medijev, ampak pričakujete od medijev, da so veliko tukaj nekakšni profeti, ali to, da bojo delovali, je se iluzorno. Ne? Ampak to se ne pomeni, da se pač vsak zase, kdo ima pač te interese za te ideje, ne zauzema oziroma govori. Hvala. Hvala. Gospodu Bataglju, v intervjuju za Primorske novice ste dejali, Postojnska jama je narodno bogatstvo. Če tega ne zaščitimo, kaj pa bomo potem sploh kot narod zaščitili? Težko je ščititi neko tovarno, ki jo postaviš za ograjo in jo, kot ti proizvodno ne gre, preseliš v Romunijo ali še dlje. A Postojnska jama je bila vedno tu in bo. Slovenci smo jasno povedali, da nam ni vseeno, kdo bo upravljal z našo naravno vrednoto. In še v financah ste rekli, kot Postojnčan in geograf poskušam čim bolje varovati in ohranjati naravno in kulturno dediščino ter pri pomoči k razvoju okolja, v katerem živim. Zato ne bi mogel gledati, da bi jamo upravljal kdo, ki ne bi spoštoval te dediščine, seveda pa smo gospodarsko družbo kupili zato, da bo uspešna. V lastništvo Postojnske jame ste tudi četrtinsko ali posredno pritegnili občino, kar meni tako izgleda kot dober primer sodelovanja, o katerem govorimo. Sodelovanja za skupno dobro namreč. Kako bi tako sodelovanje med zasebnim podjetjem in občino, kako to izgleda, na kaj ste bil kot podjetnik pozoren in tudi vprašal, kako razširiti to dobro prakso kot en primer še naprej po Sloveniji? Čist najprej zadan del vašega vprašanja nemogoče. Nemogoče, zato ker je šel tukaj za en zelo poseben primer. Jaz sem od začetka, to, ko se je začela zgodba s Postojnsko jamo aprila 2009, sestavil koncept z eno ožjo ekipo zasebno javnega partnerstva. Ponovali je javno zasebno partnerstvo, ker država nima denarja, pa išče, da bi dali kaj privatniki. Tukaj je šlo pa za zasebno javno partnerstvo, zato kar v prvem delu je zelo jasno povedano, da gre za naravno vrednoto, da gre za, naravni spomenik državnega pomena. Turizem ima še to, bom rekel, lastnost, da pravzaprav lahko deluje v prostoru tam, kjer je. Turizma ne moreš seliti. In ko sem jaz kolegom, podjetnikom, razlagal koncept, da moramo vključiti širšo skupnost,
v lastnici kulture, sem pogorel čisto na celi črti. Zato, kar so rekli, ko imaš neko stvar 100% v lasti, je to božanstvo. Takrat nimaš nobenega, ki ti bo jajc razbil, nima lepšega izraza, takrat si absolutno gospodar in delaš, kar češ. In tukaj je bil moj največji pomislek. Tukaj postane človekov egoizem brez meja. Ko misliš, da lahko vse počneš, potem počneš še večje neumnosti. In bom rekel, nek tak javni nadzor, ki smo ga dali na to družbo, pomeni dvoje. Pomeni dvoje, da od njih pričakujemo pomoč, da bodo v tistih okvirih, ko lahko pomagajo, tudi delovali. Tukaj so prostorski akti, tukaj so, bom rekel, urejanje prostora, tukaj je odnos do turizma, ki ga ima ta občina. To se pričakuje. Od nas se pa mora pričakovati, da bomo korektno delovali v prostoru, do vseh občanov, bom rekel, ali pa do širše skupnosti v Sloveniji. Kot Postojnčan, kot geograf, kot krasoslovec, sem v tej jami preživel kot študent veliko časa. Od takrat do tistega trenutka, ko sem šel v jamo, verjemite mi, da sem je čas zavrtel približno 25 let nazaj. Nič se mi je zgodilo. Razen kapniki so toliko zrasli. Ja. Drugega pa čisto nič. Tukaj ni bilo nobenega razvoja. To je bila pravzaprav Postojnsko jamo so poskušali že prikazati kot eno lukno, pač, ki je lepa, ki ima neko zgodovino, ampak ona ni bila nič več posebna. Mi smo čisto izgubili identiteto pravzaprav, kaj ona je. Ko se danes vračaš v leto 1855, ko se vračaš v 57, ko je železnica prišla, ko je Franc Jožef v tistih časih, ko ni mogel z avionom potovati in ko smo to bogo železnico naredili in ko je imel cel svoj imperij tako velik, da ga ne bi mogel nikoli obiskati, prišel dvakrat v Postojno, se ve, kaj je Postojna v tistih časih pomenilo. Ko se je pravzaprav vsi do nekega leta, bom rekel, do leta ali pa do osamosvojitve, vendarle nosili kot svetovno čudo, sem se jaz vprašal, kakšno je pravzaprav naše poslanje. Res je v tistem zadnjem delu napisano, moramo biti tudi uspešna gospodarska družba. Ampak ko ti prebudiš nacionalni interes, ko prebudiš neko nacionalno vrednoto, potem si lahko zelo hitro tudi uspešen. Eno leto sem, 17. avgusta lani, sem prišel v Postojnsko jamo, ko so nekako delavci zahtevali, da prevzamem tudi direktorovanje te družbe, ne samo lastništvo. V enem letu pravzaprav spoznaš tudi, bom rekel, okostje te družbe, kje je šibko, kje je močno in verjemite mi, da ta Postojnska jama ima lahko bistveno večjo slavo, kot jo ima cela država. Samo, ko pa rečemo, da moramo naše naravne vrednote nekje predstavljati, pa reče, ti si gospodarska družba, tebe pa že ne bomo podpirali. Ja, pravpor pa dete jamo nekomu drugmu, pa ne jo on z njo predstavlja. Hočem povedati, da toliko zgrešenja v tej družbi, da mi že čisto pozabljamo, kaj je primarno, kaj je sekundarno in kaj je tercijarno. Imamo res 1258 odkritih jam v Sloveniji. Ampak moramo pa povedati, s čem bomo mi nastopali proti svetu. Verjetno z neko križno jamo, pa z nekimi manjšimi jamami težko bojo bogatile ponudbo. Ja, in to delamo. Mi potem v bistvu tudi izjemne stvari poskušamo spraviti v poprečnost. Ali pa živimo še zmerom sindromu socializma, ki je bila ta uravnilovka, bom rekel, tako všečna nekomu, da smo bili vsi enaki in pomembni. In ko ste spraševali, pravzaprav s tem ste tudi povedali, da tukaj ekonomski interes pri Postojnski jami ni prvi. Saj za me osebno, ne. In tudi nikoli ne bo. Ekonomski interes je bil pred Postojnsko jamo, če jo ne bi kupil. Takrat bi se lahko umaknil in veste, kako veliko jahto bi imel. Tako je, da se nakladal. Jaz sem glih hotel reči, da ne bomo zaplaskati, ker jaz sem bil v lanskem v Washingtonu, kjer je Bayer Instrument hotel to Italijano prodati, pa sem rekel, a zdaj bo pa tako, ker za čas Avstro-Ogrske bo pa Slovenci sam furmani, pa kemljali, pa soparce tujčar,
šla Italijanom pa Avstrijcem, ne, in jaz še ena glavska.